Sicer odstop gospoda Gantarja, zdaj vaši kolegi iz Šubičeve so bili presenečeni nad tem odstopom, kljub temu, da ste bili en teden pred tem obveščeni. Je zadeva presenetila tudi vas, če pojete tu kakšne zaplete? No, najprej, veste, da sem bil morda tri tedne tega pri predsedniku Gantarju in ga dodatno prosil, da ostane na tem položaju, kar je takrat tudi storil. In sem mu bil hvaležen za to odločitev. Prav tako razumem, da ima vsakdo pravico odstopiti, če tako meni iz teh ali onih razlogov. Potrebno pa je zdaj poskrbeti, da ukolikor bo predsednik Gantar dokončno odstopil z tega položaja in glede na to, da je tako dejavno dvomim, da se bo to tudi zgodilo, da predlagamo kandidata ali kandidatko, ki bo v državnem zboru užival zaupanje, da bo zelo verodostojen gospodar postopka, kar je najbolj pomembno za vršilca te funkcije, da mu poslanki in poslanci, ne glede na to, iz katere politične skupine prihajajo, zaupajo, da bo vesten in nepristranski gospodar postopka. Jaz mislim, da je do takega kandidata mogoče priti, seveda pa kot predsednik vlade v to ne morem posegati bolj, kot mi to pravzaprav daje položaj predsednika največje stranke v državnem zboru, ki je predsednika, ki zdaj upravlja posle, vedno podpirala in si je želela, da bi ta mandat upravil do konca, vendar če se je odločil, da ta mandat ne bo upravil do konca, potem si želimo, tako verjetno kot vsi drugi, na tem položaju nekoga, ki bo vestno in nepristransko upravljal funkcijo gospodarja postopka, kar je po moje edini pogoj, da dobi tudi potrebno večino za izvolitev. Če sem vas prav razumel, pa ni nujno, da je prav zvezda. Ne. Nekdo, ki bo imel avtoriteto, da mu bodo poslanke in poslanci zaupali, da bo opravljal to delo, lahko da bo prišel iz največje stranke, lahko da bo prišel iz najmanjše. Zame je pomembna v tem smislu osebnost, ki bo uživala zaupanje. Sam sem opravljal to delo, vem kako dostikrat zahtevno je, ko pride do mejnih situacij in ko imate vi arbitrarno pristojnost, da odločite. To je namreč ena od posebnosti položaja predsednika državnega zbora, ki druge funkcije nimajo, v tem primeru pa je. On odloči na koncu in njegova beseda dokončno velja. In zato seveda poslanci morajo večinoma zaupati, da je njegova presoja pravilna, da je nepristranska in da je v luči vestnega upravljanja. Takega predsednika državnega zbora bi po mojem mnenju večina poslank in poslancev izvolila na položaj, kot temu, da se mandat vseh tako vlade po parlamentu včasih stavlja. Kako se zvršite zdaj, ali je desa, ali širše? Povedal sem moje osebno mnenje, pogovori potekajo, zame, to je moje osebno mnenje, je verjetno pogoj za to, da nekdo tik pred iztekom mandata dobi podporo več kot polovice poslank in poslancev ta, da uživa njihovo zaupanje, da bo vestno in nepristransko opravljal funkcijo gospodarja postopka. Še zadnje vprašanje, ne? Ja, še potem vprašanje, gospod Kumar, voda vaših poslancev je zadnje omenil, da ga ne bi motivil, če bi bil zvrst opozicije, je to možno? Zdaj, lahko tudi četrtič odgovorim na isto vprašanje in upam, da ko se bodo ljudje spominjali tega mandata, ne bodo prezrli, da se ga opravljajo z veliko potrpežljivostjo. In če bo svet zdrsnil v novo recesijo, pravim, ni nujno, da se to zgodi, obstaja pa nekaj indicov, ki kaže, da se to lahko zgodi. Potem bo tudi moj naslednik, ali naslednik, moral pokazati to isto lastnost kot vseh drugih, ki bi utegnili biti domnevno boljše. In to je potrpežljivost. Brez tega bi se lahko zgodilo, da bi se nestrpnosti vseh vrst, ki se vedno začnejo potaliti z menjkimi problemi, postale velike snežne kepe, ki bodo podirale vse pred seboj. Mi smo vendarle ob vseh političnih, gospodarskih, socialnih in drugih problemih uspeli to strpnost obdržati. In zato zdaj tudi potrpežljivo četrtič odgovarjam na vaše vprašanje, mislim, da je to moje delo.
da to stori. Torej, zelo si želim, da zaradi odstopa predsednika Gantarja, ki je uživo absolutno naše zaupanje, ne bi prišlo do problemov pri izvolitvi novega predsednika ali predsednice. Vem, osebno je to moje stališče, da lahko zlasti v drugi polovici mandata nekdo dobi zaupanje za upravljanje tega dela samo, če bo več kot polovica, in upam, da krepko več kot polovica poslank in poslancev imela pred seboj priložnost izvoliti kandidata, ki ga bo imela za verodostojnega gospodarja postopka, ne pristranskega investnika. Prav. Hvala lepa. Hvala lepa, sreče.